Še enkrat en lep pozdrav vsem skupaj in dobrodošli na prvem poljudnem znanstvenem predavanju v sklopu umetna inteligenca za vse. Moje ime je Tadej in sem ASAP štipendist generacija 2021. Ameriško-slovenska izobraževalna fundacija, na kratko ASAP, je neprofitna organizacija, ki povezuje Slovence po svetu in jih navezuje na Slovenijo. Obenem pa mladim, talentiranim slovenskim študentom omogoča raziskovalne priložnosti v tujini. V Sloveniji in tudi širše po svetu organizira programe in projekte neformalnega izobraževanja, ki mladim pomaga pri akademskih in raziskovalnih začetkih ter razvoju in osebni rasti. Po eni strani strmi k doseganju akademske odličnosti in izoblikovanju posebnega značaja, predvsem pa je usmerjena v vračanje skupnosti in slovenski družbi. Med vračanje slovenski družbi pa se umešča tudi nocojšnje predavanje umetna inteligenca za vse, ki bo svoje nadaljevanje dočakalo prihodni torek. Cilj obeh predavanj je namreč ravno predstaviti delovanje umetne inteligence na enostaven in razumljiv način, ki bo prilagojen poslušalkam in poslušalcem brez računalniškega in matematičnega ozadja. Pa bi na začetku na kratko predstavil naša predavatelja. Marko Zeman je ASAP Fellow 2021 in doktorski študent računalništva ter informatike na Univerzi v Ljubljani, kjer raziskuje področje umetne inteligence. Zadnje leta je svoj študij računalništva usmeril predvsem izzive strojnega učenja in globokih nevronskih mrež. Trenutno se ukvarja s problemom učenja več različnih nalog v isti nevronski mreži in raziskuje različne načine prilagoditve nevronske mreže na reševanje novih nalog. Blaž Stojanović je tudi ASAP Fellow 2021, dodiplomski študij fizike je končal na Univerzi v Ljubljani in nato magistriral iz računalniške fizike na Univerzi v Cambridgeu. Ukvarja se z uporabo metod strojnega učenja v naravoslovju, predvsem na področju statistične fizike. Zanima ga tudi, kako lahko matematične metode statistične fizike pomagajo pri razumevanju učinkovitosti in robustnosti algoritmov učenja. Pa da ne bom predolg, predajam besedo Marku in Blažu. Najlepša hvala, Tadej. Lep pozdrav še vsem v mojem imenu in pozdravljeni še enkrat na predavanju umetna inteligenca za vse. Na današnjem predavanju bova probala z Markotom predstaviti kratek uvod v umetno inteligenco in osnove strojnega učenja. Naslednji teden pa se bova posvetila sodobnejšim metodam, uspehom teh in izzivom, ki sledijo v prihodnosti. Zdaj, konkretno današnje predavanje bo strukturirano na nasleden način. Najprej bom jaz posvetil 15 minut časa tem, da probam razložiti, kaj sploh je umetna inteligenca, kakšna veda je to in kako se je razvijala skozi čas. Potem pa bom probal na preprostem, a pa ne tako preprostem zgledu avtonomne vožnje ilustrirati, zakaj potrebujemo strojno učenje. Zatem bomo imeli 10 minut časa za vprašanja, tako da, če imate kakršna koli vprašanja, vas lepo prosim, da jih pišete v Q&A, kjer lahko tudi glasujete, katera vprašanja so vam najbolj zanimiva, da jih potem odgovorimo. Vzeli si bomo 5 minut odmora, prejem bo pa Marko na enem takem preprostem šolskem primeru razložil, kako točno strojno učenje deluje. Na koncu pa bomo imeli še 15 minut časa za diskusijo. Predlagam, da kar začnemo s tem, z vprašanjem, kaj sploh je umetna inteligenca. Jaz zase konkretno vem, da kadarkoli slišim te dve besedi, avtomatsko takoj pomislim na umetno inteligenco, ki deluje v fizičnem svetu. Se pravi, dva zelo lepa primera tega sta samovozeči avtomobili, ki je tukaj na levi, na levi grafiki prikazan. Se pravi, avto, ki se samo od sebe vozi po cesti, ne da bi voznik karkoli storil. Na desni pa avtonomni humanoidni roboti, ki recimo plešajo in so odporni na to, če jih porineš na dveh nogah, kar je tudi zelo težko dosežiti. Ampak zelo pomembno je poudariti tudi to, da umetna inteligenca ni samo tista, s katero se srečamo v fizičnem svetu, ampak
se v bistvu z njo srečujemo vsak dan, pa se mogoče tega sploh ne zavedamo, ker je skrita pred našimi očmi. Ena zelo lepa ilustracija tega je po mojem, če premislimo, kaj se zgodi, ko pogledamo en YouTube posnetek na telefonu. Zdaj, prva stvar, ki se zgodi, vzamemo telefon iz žepa in če je dost sodoben, dost nov, ga ni treba odkleniti skodo, kot je bilo to včasih treba, ampak samo pogledamo in se nasmehnemo v kamero in se nam odklene sam. Se pravi, to je prepoznavanje obraza. Potem, takoj, ko odpremo aplikacijo YouTube, se nam pokažejo priporočeni video posnetki, za katere aplikacija misli, da bi nas otegnali zanimati. Zdaj, konkretno jaz se potem spomnim, da sem pozabil pogledati včerajšnjo partijo svetovnega prvenstva v šahu, tako da v iskalno okence vpišem svetovno prvenstvo in takoj so mi servirani točno tisti posnetki, ki me zanimajo. Kliknem na posnetek in se zavrti reklama. Možnosti dve in to taki, da se jih ne da preskočiti. Na konc pa lahko vključim še podnapise ali pa jih še celo prevedem v poljuben jezik z samodejnim prevajanjem. Zdaj, zanimivo je, da prav v vsakem od teh korakov smo se na en ali tak ali drugačen način srečali z metodo umetne inteligence. Zanimivo pa se je vprašati, zakaj. Pa začnimo kar na začetku. Prepoznavanje obraza je res en tak klasičen problem, kjer se uporabljajo metode umetne inteligence. Zdaj, glavna ideja je sledeča. Vaš telefon ima spravljen na njem en program, ki zna primerjati dve sliki obrazov. In ta program potem pove, a sta obraza na teh slikah enaka. Se pravi, moj telefon si zapomne, kako jaz gledam, primerja tisto, kar vidi skozi kamero in če se obe dve sliki ujemata, potem se telefon odklene. Ampak še bolj pomembno kot to je, da se da umetna inteligenca oziroma ta metoda razume, kaj točno mene naredi mene in kako se jaz razlikujem od Markota, recimo. Se pravi, če bi se jaz probal parjavt v telefon s klobukom in ne obrit, bi me še zmer prepoznala, zaradi tega, ker telefon ve, da ni klobuk, lastnost mojega obraza, brke mogoče so, ampak ve, da ima lahko isti obraz tudi brke. Zdaj pa, če bi se pa Marko probal upisati oziroma odkleniti moj telefon, pa to ne bi bilo mogoče. Da, ta robustnost metode je v bistvu tist, kar zagotavlja, da je naš telefon varen. Zdaj konkretno, kar se tega tiče, bo naslednji teden mogoče več povedala, kako se da take sisteme prelisičiti. Zdaj, priporočeni videoposnetki, tukaj pa umetna inteligenca ne deluje za nas, ampak deluje za YouTube. Zdaj, jaz sem zasledil podatek, da se vsako minuto na spletni portal YouTube objavi 500 ur videoposnetkov. In za njih je ključno vprašanje, kater posnetek ponuditi uporabniku. Zaradi tega, ker oni si želijo, da mi čim dalj časa ostanemo na njihovi spletni strani in si ogledamo čim več reklam. Tako da, konkretno tukaj ta metoda je sposobna kategorizirati različne videoposnetke v kategorije in potem na podlagi naše zgodovine iskanja in pa zgodovine ogledov ugotoviti, katere kategorije posnetkov so nam všeč in nam jih potem ponuditi. Zelo podobno pri razvrščanju rezultatov iskanja. Samo da tukaj lahko upošteva algoritem še iskalni niz. Zdaj, konkretno je zanimivo, da pri meni takoj avtomatsko ve, da me zanima svetovno prvenstvo v šahu. Ne pa kakšno drugo svetovno prvenstvo, ki se dogaja, kljub temu, da sem opisal samo svetovno prvenstvo, samo v okence. In to naredi s tem, da zbere v meni veliko podatkov, ugotovi, da zadnje dni veliko gledam šah in mi potem ponud video posnetke s šahom. Zdaj, najbolj kritičen problem za YouTube je pa, katere oglase nam ponudi. Se pravi, gotovo ste ugotovili, da v zadnjih letih se kvaliteta oglasov, ki vam jih ponuja internet, izboljšuje. To je zaradi tega, ker bolj kot je primeren oglas, več je verjetnosti, da boste na njega kliknili in po možnosti kaj kupili. Tako da je velik interes YouTube-a, da nam ponuja zanimive reklame. To pa stori tako, da obrne tisti princip od razvrščene video posnetkov na glavo in kategorizira različne uporabnike v
skupine in ugotovi, katere skupine kupujejo katere produkte in jim potem ponud ustrezne produkte. Zdaj, zadnji korak je bil pa razumevanje in prevajanje jezika, kar je tudi paradna disciplina znotraj umetne inteligence in se rešuje s strojnim učenjem. Tudi o tem bova več povedala naslednji teden. Ve, mogoče, če ste bili pozorni, ste ugotovili, da v bistvu umetna inteligenca rešuje take zelo človeške probleme. Po eni strani bi od svojega dobrega prijatelja pričakval, da bi znal vse te stvari narediti. Prav, upal bi, da vas prepozna, kadar imate klobuk pa brke, upal bi, da vam zna ponuditi zanimive videoposnetke, verjetno ne bi upal, da vam ponuja reklame, pa tudi mogoče ne bi bilo fair, da od njega pričakujete, da vam prevaja kakšne stvari. Ampak še vseeno, vse te naloge, ki jih YouTube prelaga na umetno inteligenco, so zelo človeške. Zdaj, na tej točki se mi zdi zelo pomembno, da poudarim, da smo si ljudje in računalniki zelo različni. Recimo, ljudje radi mislimo, pa smo slabši v računanju, naprimer v množenju dveh orjaških števil med sabo, vsaj nekateri. Med tem, ko računalniki so pa ravno obratni, se pravi, oni so pa zelo dobri z računanjem, pa manj dobri v razmišljanju. In umetna inteligenca je samo panoga računalništva, ki se ukvarja s točno takimi problemi, se pravi, kako računalnike pripraviti, da delajo stvari, v katerih smo ljudje tradicionalno dobri. Ta panoga računalništva je zelo stara, toliko stara v resnici, da se nekako razdeli na staro in novo šolo in včasih so stara šola se je kar zastavila konkretne cilje, kaj vse umetna inteligenca more biti, če hočemo, da je umetna inteligenca. Se pravi, mora imeti sposobnost razmišljanja in reševanja problemov, to v takem Sherlock Holmes smislu dedukcije iz nepopolnih informacij. Potem mora biti sposobna reprezentirati znanje, kar to pomeni, da ima neko interno bazo podatkov, iz katere črpa odgovore, kadar nima vseh informacij. Mi ljudje temu rečemo zdrava pamet. Potem umetna inteligenca mora biti sposobna načrtovanja prihodnosti, mora se zavedati, v kakšnem okolju je, kakšna dejanja lahko stori in kako bojo ta dejanja vplivala na okolje in pa na njene cilje v prihodnosti, kakršnikoli že so. Mora se biti sposobna učiti, se pravi, na vseh teh področjih se aktivno izboljšuje s časom. Zdaj pa konkretno, če deluje v fizičnem svetu, mora biti pa še sposobna zaznavati okolje in pa razumevati naravni jezik. Zdaj, konkretno, kar sem opisal te lastnosti, to velja za splošno umetno inteligenco, ki je zelo podobna človeku, v tem v smislu, da se lahko nauči zelo različne stvari in se to nauči hitro. Pomaga pa si znanjem, ki ga že ima. Ampak večina raziskovalcev danes bi to omenila zgolj za dolgoročen cilj. Pravzaprav se večina raziskovalcev ukvarja z ozko usmerjeno umetno inteligenco, ki je dobra samo v eni specifični stvari. Pa je lahko to prepoznavanje obraza, igranju šaha ali pa priporočanju reklam. In ravno na tem področju je danes največ uspeh, imamo danes največ uspeha in tudi temu področju se bova midva z Markotom posvetila v najinih dveh predavanjih. Še ena zelo pomembna klasifikacija znotraj umetne inteligence je med metodami zasnovanimi na simbolih in pa metodami zasnovanih na podatkih. Se pravi, to pri metodah, ki so zasnovane na simbolih, gre za tak star pristop k umetni inteligenci. Danes mu rečemo dobra stara umetna, simbolična umetna inteligenca. Ta umetna inteligenca temelji na uporabljanju matematične logike, generiranju pravil in pa grajenju baz podatkov, ki se jih pol lahko uporablja, da se odgovarja na kakšna vprašanja. Ampak ta način umetne inteligence danes ni zelo popularen, ravno zaradi tega, ker so metode zasnovane na podatkih, konkretno strojno učenje, izjemno uspešne. Zdaj, podkategorije strojnega učenja so recimo računalniški vid, kjer računalnik proba razumeti nekaj, kar je na sliki, ali pa procesiranje naravnega jezika, kot smo že omenili prej. Zdaj, preden nadaljujem z motivacijo za strojno učenje,
Bi rad nekaj malega povedal o zgodovini umetne inteligence, ker je kot panoga zelo zanimiva in mislim, da prav zgodovina lepo ilustrira, koliko težavno je v bistvu to področje, se se kar naprej izmenjujejo časi velikega optimizma, ko vsi mislimo, da je umetna inteligenca samo še za ovinkom, pa obdobja pesimizma, ko v bistvu ugotovimo, da mogoče naši pristopi niso bili najboljši, pa da moramo kaj novega se spomniti. Zdaj, jaz sem se odločil, da bom začel leta 1950 z Alanom Turingom, lahko bi začel tudi prej, ampak on je bil eden izmed prvih, ki se je zavedal, da vse, kar naši možgani delajo, je procesiranje informacij, ampak točno to isto stvar pa delajo tudi računalniki in on se je vprašal, zakaj pa pol ne bi mogel računalnik isto narediti, kot iste stvari početi kot človek. Tudi on je, znan je ta od njega Turingov test za preverjanje v umetne inteligence, on je ta test zastavil tako, da je nek program inteligenten takrat, ko lahko prepriča človeka v pogovoru z njim, da sploh ni program, ampak da je človek. Zdaj, mogoče se je to izkazalo, da ni najboljša metrika, ampak on je bil začetnik tega področja. Zatem je sledilo kratko obdobje velikega optimizma. Marvin Minsky, še en oče umetne inteligence, je leta 1978 slavno rekel, da je umetna inteligenca samo še 3 do 5 let daleč, se pravi umetna inteligenca na nivoju človeškega razumevanja in znanja. In to je bilo tik pred prvo zimo umetne inteligence, se pravi obdobju pesimizma, ko je tale mož James Longhill napisal en tak zelo izčrpan dokument, v katerem je naštel vse razloge, zakaj metode umetne inteligence ne delujejo dobro. Spet, kmalo zatem je sledilo obdobje, še eno optimistično obdobje, ko so komercialni uspeh poželi ekspertni sistemi, to je ena konkretna metoda iz simbolične umetne inteligence, ki pa tudi ni trajalo preveč dolgo, predvsem zaradi pospeševanja in pa večanja računalniške moči na drugih področjih. In sledilo je še eno obdobje pesimizma. Kljub temu, recimo najnižja točka, ko so ljudje že skoraj obupali, je bilo okrog leta 1990, ampak od takrat naprej pa se stanje oziroma morala izboljšuje počas. Leta 1996 je računalnik prvič premagal svetovnega prvaka v šahu, to je bil IBM-ov Deep Blue, ki je premagal Kasparova in to veliko ljudi smatra za en zelo velik dosežek umetne inteligence, kljub temu, da v bistvu od tega časa okrog 1980 niso zares nič novega pogruntali, samo računalniki so postali močnejši. In tudi zaradi tega, ker so računalniki postali močnejši, danes živimo v pomladi globokega učenja. Jaz sem konkretno kle označil letnico 2012, ker takrat je nepar res takih udarnih rezultatov prišlo na dan, kjer so sodobne metode strojnega učenja in globokega učenja začele reševati probleme, ki so bili prej popolnoma nerešljivi. Ok. Zdaj pa mislim, da je čas, da odgovorim, zakaj sem obarval na časovnici konc zeleno in zakaj smo danes optimistični. Ampak še prej moram razložiti, kaj računalnik sploh je. Zdaj, računalniki so res preproste naprave, ki delajo oziroma obratujejo zelo, zelo drugače kot ljudje. Vse, kar je računalnik, je ena naprava, ki vzame vhod in pa navodila in potem ven izpljune nek izhod. In zdaj, glede na navodila, lahko računalnik uporabimo za mnoge, mnoge stvari. Če rešujemo en konkreten problem, rečemo, da so ta navodila algoritem, se pravi. Ta problem je karkoli, jaz sem se zdaj odločil, da bomo to ilustrirali, na enem takmo zelo preprostemu problemu urejanja števil. To je en tak klasičen primer v računalništvu, kjer je vhod seznam števil, konkretno 5, 1, 4, 2, 8 in mi bi radi, da jih računalnik razvrsti v naraščajočem vrstnem redu. Da mu to uspe, mu damo navodila, ta navodila imenujem sort in kot vidite, so to samo 4 navodila, ki so zelo preprosta. Se pravi, začnemo na levi, primerjamo pare sosedov, če je levi večji, od desnega, potem soseda zamenjamo. In to počnemo, dokler seznam ni urejen. Pa kar pogledamo konkretno, na primer. Se pravi,
začnemo na levi. Vidimo, da je levo število 5, desno število 1. Ker je levo število večje od desnega, jo zamenjamo. In v tem stilu računalnik nadaljuje. Ves čas samo izpolnjuje navodila, ki smo jih mi dali. Če računalnik nekaj naredi narobe, potem so napačna navodila. Ni računalnik kriv, ampak smo mi krivi. 5 je večje od 4, zato jih zamenjamo. Primerjamo tretji par, 5 in 2, 5 je večje od 2, zato zamenjamo. In tako dalje, dokler ne pridemo do zadnjega para, ki boste že v ta pravem vrstnem redu. Tukaj pa ta pogoj ni izpolnjen, zato se števili ne zamenjata. Zdaj smo pa pri zadnjem navodilu, ki pravi, da če se znam ni urejen, se vrnemo nazaj na prvo navodilo. In spet začnemo na levi, pa zdaj bom začel spuščati te umestne korake, ker da ne bo predolg časa trajalo razvrščanje petih števil. Se pravi, 4 in 2 zamenjamo, 4 in 5 pustimo pri miru, 5 in 8 pustimo pri miru. In seznam je urejen. Zdaj, jasno, če hoče računalnik preveriti, da je seznam urejen, mora iti še enkrat čez, še enkrat začeti na levi in primerjati vse sosede in če nobenega ne zamenja, potem je seznam števil urejen. In urejen seznam števil pride na desni strani ven iz računalnika. Ok, zdaj se bomo pa posvetili enemu višje letečemu problemu, ki, kot verjetno slutite, je dosti težji kot samo urejanje seznama števil. Ja, to so samo vozeči avtomobili. Konkretno je bilo v zadnjih letih veliko napredka na tem področju in vsaj delno samo vozeče avtomobile lahko že uporabljate. Ampak ta problem je izjemno težak zaradi tega, ker ne delujemo več v enem takem lepem okolju, ker imamo samo številke, ampak delujemo v pravem fizičnem svetu, kjer pa so okoliščine vedno drugačne, pa med sabo zelo različne. Ampak to nas ne ostal, še zmer lahko probamo. Zdaj, jaz ne vem, če so inženiri pri Tesli tudi takole razdelili problem, ampak jaz predlagam, da mi ta problem avtonomne vožnje razdelimo na dve komponenti. Prva komponenta je zaznavanje okolja. Se pravi, to je zaznavanje vseh objektov oziroma lastnosti objektov okoli avta, ki jih moramo upoštevati pri našem načrtovanju, se pravi konkretno cesta, kakšno je stanje ceste, kje so vsi pešci, kje so vsi avtomobili, kakšne so črte na cesti in tako dalje v nedogled. Oba dva od teh problemov se v resnici rešujeta s strojnim učenjem, ampak zato, da ne bomo predolg časa tukaj, se kar pretvarjamo, da imamo en čaroben avto, ki že zna rešiti ta prvi problem. Se pravi, na tej grafiki je prikazan pogled iz kamere na enem avtomobilu in različni objekti so označeni v različnih barvah. Temu konkretno se reče segmentizacija slike in vidimo, da vsa drevesa so v vijolični barvi, tale obcestna napeljava je v rdeči barvi, cestno pohištvo, znaki, črte, avti so v rumeni barvi, cestišče samo je modro, trava je pa zelena, kar je tudi primerno. In tako da, ok, zdaj se pretvarjamo za moment, da je ta problem za nas že rešen in vse, kar moramo mi narediti, je s pomočjo teh vhodnih podatkov načrtovati nadaljno vožnjo. Se pravi, v kontekstu računalnika, recimo, da ima naš avto en računalnik, ki bo z avtomobilom upravljal, to pomeni, da za vhod računalnik dobi to segmentizirano sliko, na izhodu bi pa radi načrt vožnje. Zdaj konkretno to pomeni, da je pritisni na plin, pritisni na zavoro, zavi levo, zavi desno oziroma ustrezna kombinacija teh navodil. Mislim, da na tej sliki bi se vsi strinjali, da je treba pritisniti na zavoro, paziti na pešca, zaviti v desno in potem v levo. Ampak ključno vprašanje je, a znamo napisati seznam navodil, tako smo jih prej napisali za sortiranje števil, ki bi jim uspelo najti ta načrt vožnje. Zdaj, ta navodila je izjemno težko najti, zaradi tega, ker se naš avto znajde v vseh možnih različnih situacijah. Tukaj na tem grafičnem prikazu sem
so prikazane vse možne situacije, v katerih se avto znajde. Pa bomo konkretno pokazali, kaj s tem mislim. In vidimo, da so ene zelo verjetne, ene so pa dosti manj verjetne. In naš avtomobil se mora znajti v vseh teh okoliščinah. In upam, da je že iz tega grafa jasno, da preprostega algoritma v štirih vrsticah zato ni, ker so si lahko situacije zelo različne. Pa še zelo moramo biti pazljivi, zaradi tega, ker ni nobenega prostora za napake. Recimo pri prevajanju jezika se lahko zmotimo za kakšno besedo pri vožnji avtomobila, pa to ni idealno. Zdaj, primeri teh situacij so recimo vožnja po avtocesti. To je nekaj, kar se zelo pogosto dogaja. Mogoče ne po tripasovnici v Sloveniji, ampak vsekakor pa po dvopasovnici. Potem malo manj pogosta situacija je mogoče vožnja po takili regionalni cesti v Alpah, ampak tudi ni nič posebenega. Nekaj, kar se pa zelo, zelo redko zgodi, je pa, da se voziš po avtocesti, pa ti meteorit takore prleti. Zdaj, nam ljudem je tako intuitivno jasno, da sta si prva pa tretja situacija, kar se vožnje tiče, popolnoma enaki. Ampak če bi pa probali napisati pravila za avtonomno vožnjo, bi pa mogli posebej napisati tudi, da če se po noč voziš in meteor prleti, da se moraš še zmer isto voziti, kot da si na avtocesti, ker meteor nič ne spremeni. In upam, da vidite zdaj, kaj je problem pri takem, pri takem pristopu. Zgodi se neka eksplozija pravil. Se pravi, če želimo uporabiti pravila za vožnjo v smislu, če je izpolnjen nek pogoj, se pravi, če smo na avtocesti in je avtocesta prazna, potem nadaljuj 130 km na uro. Vsakmo pristopom zaidemo v hude težave zaradi tega, ker je situacij preprosto preveč, da bi jih vse popisali. In če bi probali napisati pravila samo za tiste situacije, ki se zelo pogosto pojavljajo, tudi ne bi šlo zaradi tega, ker v bistvu se v avtomobilu kar naprej srečujemo z redkimi, ampak med sabo različnimi okoliščinami. In ravno v teh okoliščinah smo ljudje dobri vozniki, zaradi tega, ker znamo uporabiti našo osnovno znanje vožnje in pa našo pamet, da se prilagodimo v teh okoliščinah. Zdaj, mogoče bi bilo bolj, če ta problem rešimo na en drug način in sicer z učenjem, zaradi tega, ker ljudje tudi ne razmišljamo v eni taki formalni matematični logiki, ampak vozimo po občutku iz tega, kar smo se naučili v preteklosti. In tudi v avtošoli nas ne naučijo voziti tako, da nas usedejo na tla in nam dajo spisek vseh možnih situacij, v katerih se bomo z avtom znašali in nam povejo v tej situaciji nared to, v tej situaciji nared to. V resnici nam pokažejo, kako se voziti s primeri, pravi, mi vozimo sami, in pokažejo nam samo tiste običajne situacije. Ok, potem nas pošljajo še na varno vožnjo, da se izučimo še v malo bolj eksotičnih situacijah, ampak s temo mi nekako dobimo neko osnovno znanje, ki ga uporabljamo poleg našega razuma, zato da se v bolj redkih situacijah znajdemo. In naša glavna lastnost, ki nam to omogoča, je to, da znamo prepoznati različne vzorce v naših okoliščinah. In poleg tega se znamo izboljšovati z vajo in izkušnjami. Zdaj, kaj mislim z vzorci? Recimo, če se vrnemo na tele situacije vožnje odprej. Prva in tretja situacija sta vožnji po avtocesti. Konkretno to pomeni, da lahko zavijemo na prehitevalni pas, če tam nobenega ni seveda. Ta srednja situacija se pa od teh obeh dveh razlikuje v tem, da niti slučajno ne smemo zaviti na levi pas. In to je nam kot ljudem intuitivno jasno. Računalniškemu programu bi pa mogli to povedati. In zaradi tega, ker bi mu mogli to povedati za vsako možno situacijo, bi bilo tega preveč. Zdaj, na srečo lahko uporabimo za ta problem strojno učenje. Se pravi, zakaj ne bi avtomobila naučil voziti na enak način, kot učimo človeka, se pravi, pokazali bi mu primere vožnje in oziroma pokazali bi mu primerne situacije in tam, kako pravilno voziti. Vse, kar potrebujemo, je nek model, ki bo povezoval vhodne podatke z izhodom, se pravi, vhodni podatki so
vizualni, tista segmentirana slika, ki sem jo prej pokazal, in pa način vožnje na izhodu. Poleg tega potrebujemo en algoritem, ki bo ta model izboljšal, tako da se bo čim bolj polegal podatkom. Podatkom, s katerimi bomo ta model učili. Zdaj, če bi sam naključno zbral en model, je zelo verjetno, da bi bil ta model vožnje slab. Recimo, en tak primer bi bil, da naključno zbere med levim in desnim ovinkom. Jasno, to ni dobro. Ampak s tem, ko mu bi pokazali več in več primerov vožnje, bi se model počasi izboljševal in začel čim bolj podobno voziti, kot bi se vozil človek v tisti situaciji. Pa še nekaj je res. Zdaj, obstaja upanje, da bo ta naš model, če bo tega zmožen, zmožen tudi posploševanja. To pomeni, da bo lahko odreagiral na situacijo, ki je še ni videl. Zdaj, konkretno, kako se pa tak model uči, bo pa pol Marko povedal v naslednjem delu predavanja. Zdaj pa, to je zame najbolj pomembna prosojnica in če bi vam karkoli položil na srce, da se od mojega dela predavanja danes naučite, je to, da je strojno učenje samo proces, v katerem s pomočjo podatkov poiščemo najboljša navodila za rešitev enega problema. Ampak glavna ideja je, da navodil ne napišemo mi. Mi napišemo samo program, ki bo znal ta navodila s pomočjo podatkov poiskati. In zato rečemo, da se stroj uči in je to strojno učenje. S to mislijo bom jaz zaključil moj del predavanj. In imamo zdaj čas za vprašanja. Bomo dovedem, če so. Zdaj, če imate kakšne vprašanja, bi vas prosil, da jih napišete v Q&A. Zaenkrat ni nobenih, tako da bom še malo počakal, če ne bomo pa šli kar direktno na odmor. Pa bo pol Marko nadaljeval. Ok, Urška Erzenšek je vprašala, kako se rešuje pristranskost umetne inteligence. To je izvrstno vprašanje, rešuje se pa s kvaliteto podatkov. Moramo se zavedati, da pristranskost umetne inteligence ima lahko različne vire. Se pravi, najbolj pogosto izhaja iz podatkov, na katerih se stroj uči. Če so podatki pristranski, potem bo tudi model, naučen model pristranski. Zdaj, en zelo lep primer tega je učenje jezika, kjer je dosti več besedila v moškem spolu in je težje pač naučiti stroj, da razume tudi ženski spol. To se pa da popraviti z ustrezno augmentacijo podatkov ali pa pač z boljšim iskanjem podatkov. Ok, Miha sprašuje, če stroj nove situacije prepoznava prek podobnosti z obstoječimi podatki. Konkretno, kako stroj nove situacije prepoznava, je še zmer odprto vprašanje, v bistvu se zelo veliko raziskuje in tudi jaz osebno se s tem ukvarjam, kako so modeli strojnega učenja sposobni posploševati in mehanizem za tem ni točno znan. Zdaj nekateri znanstveniki so predlagali, da si model zapomne vhodne podatke in pol preko enega mehanizma primerja nove podatke s starimi. Sami modeli so pa zelo komplicirani in tudi toliko komplicirani, o tem bo tudi Marko naprej govoril, da v bistvu mi ne razumemo noter, kaj se točno dogaja. Ok, vidim, da imamo še eno vprašanje v četu in sicer Špela je vprašala, na katerem področju bi umetna inteligenca lahko prinesla največ dobrobiti za človeštvo.
Zdaj, to je sigurno tako zelo odprto vprašanje, mogoče bomo to mogli prepustiti času. Meni se zdi, da lahko veliko pomaga pri naravovarstvu in spopadanju z globalnim segrevanjem, ampak bomo videli, če bo to res. Marko sprašuje, kdo bo definiral moralnost samovozečih vozil, še posebej v primerih, kjer je malo pozitivnih primerov za učenje modela. Konkretno s tem načinom učenja avtomobila, kot sem ga jaz predstavil, oziroma s tem najbolj osnovnim modelom, težko eksplicitno napišemo avtomobilu, kaj naredi v kakšni situaciji. To je, ravno temu se probamo izogniti, tako da jaz predvidevam, da moralnost definirajo tudi podatki, ne? Kako so ravnali vozniki v podatkih. Zdaj, a je to prav ali pa narobe, se pa ne bom spuščal. Meni se drugače zdi, da bo avto odreagiral tako, kot bo hotel porabnik, ker drugače noben ne bo takih avtomobilov kupoval. Ok, zdaj imamo pa še nekaj anonimnih vprašanj. In sicer, ali imamo še zmeraj umetno inteligenco pod nadzorom, ali lahko ide izpod nadzora? Ja, ker ne vemo, kaj točno se dogaja v programu. Ja, jaz mislim, da zaenkrat imamo umetno inteligenco še vedno pod nadzorom, mogoče pod nadzorom nimamo kakšnih pozitivnih zank, ki nastanejo zaradi tega, ker umetno inteligenco uporabljamo v pravem svetu. Recimo vem, da en primer je bil, da so v Ameriki hotel predvideti, v katerih soseskah se največ zločina dogaja in tja poslati več policajev. In machine learning model je pol predvidel, da se to dogaja tam, kjer je največ kaznencov in zaradi tega so tja poslali policaje in so zaradi tega pridržali še več ljudi in se to ujela ena taka pozitivna zanka. Drugače pa to aktivno področje raziskovanja in se s tem ukvarja veliko ljudi. Temu se reče alignment problem, se pravi, ne vem, kako točno bi to lepo v slovenščino prevedel. Ampak ja, jaz mislim, da koraki naprej na tem področju so sigurno, da probamo boljše razumeti, kako modeli delajo od samega začetka in pa se še ukvarjati s tem, kako modele pripravi do tega, da naredijo točno to, kar si mi želimo. Evo, še zadnje vprašanje. Zakaj lažje razumemo človeško pristranskost oziroma bias med tem, ko smo do modelov nad vse strogi, čeprav podatki odražajo našo realnost? Zato se mi zdi bolj tako filozofsko vprašanje, ampak moj odgovor bi bil siguren, da glede na to, da ustvarjamo nekaj novega, smo lahko do tega strogi, ker lahko ustvarimo nekaj boljšega od nas. Čeprav je pa res, da je to zelo težek problem, ker mi nismo nepristranski. Mogoče ne vem, kako bomo uspešni v tem, da bodo tudi vsi naši modeli nepristranski. Ok, jaz bom na tej točki zdaj zaključil z vprašanji. Najlepša vam hvala vsem za vprašanja, pa si bomo vzeli 5 minut odmora in bomo nadaljevali 15 do 8.
Ok, lep pozdrav še iz moje strani. Bomo zdaj kar nadaljevali s predavanjem. Moja naloga pa bo, da vam predstavim osnove strojnega učenja. In sicer, kaj sploh je strojno učenje, si bomo pogledali na enem zelo enostavnem primeru. Torej, strojno učenje pomeni učenje stroja, da zna rešiti neko nalogo. To bomo mi predstavili z našim modelom. In ta model bomo najprej obravnavali kot neko črno škatlo, ki dobi najprej nek vhod, nekaj izračuna in potem da nekaj na izhod. Zdaj en tak primer, če bi želeli mi imeti nek model, ki rešuje nalogo, da ločuje slike avtov in letal, bi recimo pričakovali, da ko damo na vhod modelu sliko avtomobila, da bo napovedal, da je to avto, in ko dobi na vhod sliko letala, da bo napovedal, da je to letalo. In zdaj si bomo pogledali na enem šolskem preprostem primeru, kako bi učenje modela izgledalo. Lahko si predstavljamo eno situacijo, ko dijaki v Sloveniji pišejo maturo in nekateri dijaki si izberejo kot izbirni predmet fiziko in odpišejo fiziko, potem pa se del testov njihovih izgubi. In mi bi želeli zdaj iz nekih drugih njihovih rezultatov, naprimer iz rezultata matematike, napovedati, koliko so oni pisali fiziko. Tukaj imamo zdaj en tak primer. Recimo, poglejmo si najprej tole tabelo. Tukaj imamo recimo 20 učencev, za katere imamo podatke za njihov rezultat testa iz matematike in pa rezultat testa iz fizike. V tem našem primeru modela bomo na vhod dali rezultat iz matematike, na izhodu pa bomo napovedovali njihov rezultat iz fizike. In na desni strani imamo še grafično predstavitev teh učencev, torej vsaka modra pika predstavlja enega učenca, naprimer tukaj pri modri piki označen številka 1 je prvi učenec, ki je pisal matematiko 55% in fiziko 45%. Torej, to je ta prva vrstica v tej tabeli, predstavljena z eno točko na grafu. In naš cilj bi bil naučiti model, ki bi se najbolj prilegal tem našim vhodnim podatkom, da bi lahko z njim napovedovali iz ocene matematike, oceno fizike. Recimo en primer učenja tega modela bi bil, da na vhodih podamo za vse učence njihovo oceno iz matematike in potem na izhodu vemo, kakšno oceno iz fizike mi pričakujemo. In učenje modela si bomo potem kasneje še pogledali bolj podrobno, ampak zaenkrat samo povejmo, da se ta model uči, iterativno ponavlja neke operacije, da se čim bolj prilagodi tem podatkom. Ko se pa učenje modela zaključi, torej ko smo mi zadovoljni s tem, kako dobro model deluje, pa potem uporabimo lahko ta model za neke nove podatke. Torej, če bi prišel zdaj nek nov učenec iz nekega drugega razreda in bi vedeli, da je bil njegov rezultat pri matematiki 15%, bi nam ta naš naučen model napovedal, kakšen je njegov rezultat pri fiziki, kakšen bo najbolj verjeten njegov rezultat pri fiziki. In če vzamemo za enkrat najbolj enostaven model, bi bila neka premica. Torej, neka premico bi želeli poiskati, ki se najbolj prilega tem podatkom. To pomeni, da bo najbolj opisovala te podatke in da bo napaka pri napovedovanju novih čim manjša. In recimo nek model številka 1 bi lahko izgledal premica, kot je ta. Nek drug model, recimo ta z vijolično barvo, bi lahko izgledal nekako tako. In potem še nek tret model,
zeleno bi izgledal nekako tako. Zdaj, kot je nam že na oko vidno, bi lahko ocenili, da je za ta naš problem najbolj primerna premica zelene barve, torej model 3. In recimo, da smo se mi naučili na teh podatkih te tri modele in zdaj bomo pogledali, kako te tri modele lahko uporabimo, da napovemo rezultat za nekega novega, novega učenca. Recimo, da dobimo nekega novega učenca iz nekega drugega razreda, ki je pisal matematiko 85%. Torej, vsak vhod v vse tri modele je enak, je 85, potem ta model, glede na to premico, ki smo jo našli, napove rezultat pri testu iz fizike. In to pogledamo tako, da tukaj pri 85% pri matematiki damo navpično črto in tam, kjer sekajo določeno premico oziroma določen model, to je napoved za rezultat iz fizike. Torej, recimo pri zelenem modelu bi pogledali, kje seka premica in to vidimo, da je tukaj recimo nekje 78 bi bil napovedan rezultat za fiziko. In podobno za model številka 1, tukaj bi napovedali približno 70 in za model številka 2 približno 21. Zdaj mi že na oko vidimo, da recimo tale vijoličen drugi model bi zelo slabo napovedal podatke, sej je nekak struktura povezave med matematiko in fiziko drugačna. Tukaj bi želel še na tem mestu pozoriti, kako pomembni so podatki za način, na katerega se model nauči napovedovati. Tukaj imamo zdaj vseh 20 učencev in premico, ki se najbolj prilagaja tem podatkom. Ampak kaj bi se pa zgodilo, če mi ne bi imeli podatke za vseh 20 učencev, ampak recimo samo za eno tako skupino, ki je tukaj prikazana nekje na sredini, recimo tako. Potem bi bilo čisto logično, da bi se model naučil neko premico podobno tej. In to bi dejansko bila najbolj prilagajoča se premica oziroma model, ki se najbolj prilega podatkom, ampak vemo, da v resnici je to zelo slab model, ker ta model bi za nekoga, ki je pisal matematiko približno 90% napovedal, da je pisal fiziko manj kot 10%. In s tem želim pokazati, kako pomembno je, kakšne podatke damo modelu, iz katerih se nauči in če so te podatki kvalitetni, če jih je velik, je potem tudi model kvaliteten. Tukaj zdaj na naslednjem slajdu je pa prikazano učenje modela, kako se premica oziroma ta naš model spreminja s tem, ko dodajamo nove podatke. Na začetku imamo torej dva učenca, se premica postavi v eno smer, potem pa dodajamo nove podatke, nove primere in premica se temu ustrezno prilagaja, model se uči, kako se najbolj prilagaja vsem novim podatkom. In seveda več, ko imamo podatkov, bolj točen bo naš model. V neki meri se povečevanje števila podatkov splača, torej mogoče bi se v našem primeru splačal, da namesto 20 učencev bi jih imeli 100 ali pa 1000 in bi dobili še bolj natančen model. Potem, če bi pa povečevali recimo število učencev iz 1000 na milijon ali pa na 10 milijonov, pa to najverjetne ne bi imeli več vpliva na kvaliteto našega modela. In to število podatkov, ki je potrebno, da se nek model zelo dobro nauči, reševati neko nalogo, je zelo odvisno od problema. To napovedovanje matematike in fizike je v resnici zelo lahek primer in je samo kot nek osnoven začetek. Tukaj imamo pa zdaj prikazan en malo drugačen model. Mi smo rekli, da bo model premica, ker je najbolj enostavna za prikaz, ampak v resnici ni nobene ovire, da naš model ne bi bil neka taka krivulja, kot je prikazano tukaj.
ki se na enih delih, naprimer tle, zelo dobro prilega podatkom, na enih delih pa malo manj. Tak način prelaganja podatkov je čisto možen in v resnici pri kompleksnih problemih rešujemo podatke bolj na tak način, bolj nelinearen način, ampak ta konkretna krivulja tukaj ni najboljša, se bi recimo nekdo, ki je pri matematiki pisal blizu 0%, dobil napoved, da bo fiziko pisal približno 60%, kar ponavadi ni res. Tukaj bi mogoče še povedal, zakaj sploh potrebujemo strojno učenje. A ne bi bilo dovolj, če bi nek človek si izrisal te podatke na ta graf in narisal približno premico, ki opisuje te podatke in bi bil to potem model. Zakaj bi sploh potrebovali strojno učenje ali pa računalnik za rešitev takih problemov? To je v tem primeru res ne bi bilo potrebno, ampak težava je v tem, da mi ponavadi nimamo samo enega vhoda ali pa tudi nimamo samo en izhod. In tukaj smo zdaj v tem primeru malo razširili to našo tabelo, še vedno imamo 20 učencev, ampak smo dodali še rezultate iz dveh drugih predmetov, recimo iz angleščine in biologije. In to vse tri, rezultati vseh treh predmetov bodo zdaj predstavljali vhod v naš model, na izhodu bomo pa še vedno napovedovali rezultati iz fizike. Zdaj, kot je večini najbrž jasno, povezava med angleščino in fiziko ni enaka kot med matematiko in fiziko in mogoče čist na drugačen vpliv te številke se povezujejo s fiziko kot pri matematiki. In enako je z biologijo. In zdaj, ko je ta tabela naša recimo zelo velika, imamo 1000 učencev in 3 predmete ali pa 5 ali pa 10 predmetov na vhodu, to postane preveč kompleksno, da bi človek znal sploh vizualizirati na nekem grafu in potem še teže bi našel neko rešitev oziroma nek model, ki bi dobro napovedoval izhod, torej rezultat pri fiziki. V tem primeru treh predmetov je učenje modela zelo podobno kot prej. Edina razlika je, da na vhod namesto enega števila damo 3 števila. Torej, ta primer je za prvega učenca, damo 3 števila, rezultate njegovih testov pri matematiki, angleščini in biologiji, spet pa napovedujemo rezultat pri fiziki. Potem uporabimo vse podatke, ki so na voljo, to nekaj časa ponavljamo, izboljšujemo model na nek način, ki ga bom še kasneje opisal, in spet na koncu, ko je model naučen, uporabimo ta model za nekega novega učenca, za katerega vemo njegove 3 rezultate pri matematiki, angleščini in biologiji in dobimo neko napoved, koliko pričakujemo, da bo ta učenec pisal fiziko. Tukaj bom pa zdaj predstavil, kako sploh se model uči. Najprej to na slike je globoka nevronska mreža. Kako pridemo do tega imena? Nevronske mreže so neke strukture v naših možganih, torej nevroni so kot neka vozlišča in mreža je zato, ker imajo te nevroni med seboj povezave. V tem našem primeru strojnega učenja pa rečemo globoka nevronska mreža, takim mrežam kot je ta, ki imajo te nivoje v sredini, da imajo vsaj en tak sredinski nivo, potem rečemo, da so to globoke nevronske mreže. Torej, ta prvi nivo oranžne barve je vhodni nivo, ta zadnji rdeče barve je izhodni nivo, to vmes so pa neki umestni ali skriti nivoji jim rečemo in če je teh več, potem rečemo, da gre za globoko nevronsko mrežo. Zdaj tukaj imamo prepisan primer iz tabele za prvega učenca, torej njegove 3 rezultate iz 3 predmetov in rezultat iz fizike. In mi te 3 številke enostavno damo kot vhod v tako mrežo na tak način in na koncu dobimo nek izhod. Recimo, da je ta izhod 32. Kako pridemo do tega izhoda?
je pa tako, da tukaj se vmes izvajajo razno razne matematične operacije, gre za neka množenja, seštevanja, pa potem neke nelinearne funkcije. V glavnem, pomembne za rezultat so te povezave med nevroni. Te vsi krogci predstavljajo nevrone, to vmes so pa povezave med njimi, ki predstavljajo neke številke. In ta P1 tukaj označuje povezavo 1 oziroma parameter številka 1 in do zadnjega parametra številka 48. Torej v tej nevronski mreži, v tem primeru imamo 48 povezav, ki se med učenjem modela spreminjajo in prilagajajo, da bo model čim bolje deloval. Kako se to zgodi? Torej recimo začnemo z nekim poljubnim začetkom vrednosti teh parametrov in dobimo na izhodu 32. Ker pa mi vemo, da je rezultat v resnici za tega učenca bil 45, znamo prek matematičnih operacij te parametre nazaj spremeniti v taki meri, da bo naslednjič, ko dobimo enak vhod, naš rezultat bližje 45, kot je zdaj. In recimo v nekem koraku bi mi spremenili na katere od teh povezav, torej povečali ali zmanjšali njihovo vrednost, tako kot je potrebno, da bi se približali našemu želenemu rezultatu, ki je 45. In na tak način se ta nevronska mreža uči, da spreminja znotraj sebe, znotraj modela parametre, da te pripeljajo do rešitve, ki je najbližje pravi rešitvi. Torej, tukaj se je spremenila vrednost nekaterih parametrov, nekateri so recimo ostali tudi isti in potem, ko to ponavljamo večkrat, še neke spremembe se zgodijo v povezavah, potem, ko imamo tak vhod, dobimo na izhodu 45, kar je pač vrednost, ki jo želimo imeti na izhodu za tak vhod. In ta način učenja ponavljamo za vse podatke. Tukaj sem zdaj vzel samo en primer enega učenca, ampak v resnici to isti način učenja velja za vse. Torej, damo na vhod rezultate različnih učencev in čim večjega števila učencev in po nekem času se te parametri v mreži nastavijo na tak način, da so te naše napovedi čim bliže realnosti. In potem, ko dobimo nekega novega učenca, teh parametrov več ne spreminjamo, postanejo fiksni, to je naš končen model, dobimo neke nove številke tukaj in potem na izhod dobimo novo številko in rečemo, to je naša napoved za rezultat iz fizike za nekega novega učenca. Zdaj bom pa pokazal še eno kratko animacijo, kako bi se nevronska mreža učila. Torej, tukaj lahko vidimo recimo 9 sivih kvadratkov. To bi lahko pomenilo vhod v nevronsko mrežo. Potem je tle cel kup povezav in njihove barve predstavljajo njihovo vrednost. Mogoče temnejša barva je višja vrednost in svetlejša barva je nižja vrednost. In potem pridemo do nekega izhoda. Torej, v resnici, ko mi učimo model v računalniku, se z temi parametri dogaja nekaj podobnega, kot je tle prikazano. Zdaj, v našem primeru smo imeli samo 48 teh povezav oziroma parametrov, ampak v resnici za reševanje nekih sodobnih problemov je teh povezav več milijonov v nekaterih ekstremnih primerih, kot je recimo razumevanje naravnega jezika, je pa to celo več milijard ali pa trilijonov takih povezav in to potem recimo ni več možno izvajati na navadnih računalnikih, ampak so to bolj že super računalniki. Tukaj imamo pa zdaj še grobo razdelitev strojnega učenja in mi smo si v resnici zdaj na tem primeru pogledali samo en del dela strojnega učenja. Strojno učenje lahko v grobem razdelimo na 3 veje.
nadzorovano strojno učenje, nenadzorovano strojno učenje in pa spodbujevalno strojno učenje. Mi smo si pogledali primer nadzorovanega učenja, kjer gre za učenje s podanim pari vhodnih in želenih izhodnih podatkov. Torej, imamo model, na vhodu dobimo podatke recimo za 3 predmete in napovemo rezultat pri 4. predmetu. To je ena od zvrsti nadzorovanega učenja. Pri nenadzorovanem učenju gre pa za učenje samo z vhodnimi podatki. Torej, tukaj nimamo znanih oziroma želenih izhodnih podatkov in to se recimo uporablja pri razvrščanju nekih entitet v skupine. Primer je tukaj prikazan na sliki, recimo, da imamo tukaj neke slike sadežev in to podamo kot vhod modelu. In ta model ne rabi naših izhodov, ampak se lahko sam nauči razvrstiti te sadeže v 3 skupine, torej jabolka, hruške in jagode. In kako se model to nauči je, da primerja nekako razlike oziroma podobnosti med posameznimi sadeži. Torej mi mu ne povemo, to je hruška, to je jabolko in to je jagoda, ampak model sam zna vzeti posamezen sadež, ga primerjati z drugimi, najde podobnosti oziroma razlike in jih potem uvrsti v skupine. Zdaj en realen primer tega bi lahko si predstavljali, ko nakupujemo recimo v nekih živilskih trgovinah in imamo neke kartice ugodnosti in na teh karticah se beleži, kaj neka oseba kupuje. Vse njihove nakupe, ki so jih kupili s to kartico, je nekje zabeleženo in recimo neke trgovine bi lahko kot vhod v model dale recimo 10 000 ljudi in njihove nakupe, ki so shranjeni v njihovih karticah in model bi potem se naučil nekako izluščiti podobne skupine ljudi in jih razvrstiti v skupine. Torej, lahko bi se naučil, da nekateri kupci kupujejo recimo obleke za dojenčka ali pa plenice in bi jih uvrstil v eno skupino. Druga skupina bi lahko bili recimo vegetarijanci, vegani, ki kupujejo vedno živila, ne živalskega izvora. Mogoče tretja skupina bi bili neki navdušenci nad vini, ki vedno kupujejo različne vrste vin. In na tak način potem bi lahko trgovine tudi oglaševale njihove izdelke primerno tebi, torej direktno targetirano na tvojo skupino. In v nekaterih državah je že tako, da tudi na dom dobiš reklame za trgovine, kjer je reklama prilagojena tebi in ne dobijo recimo vsi isto reklamo za neko živilsko trgovino. Zadnja veja strojnega učenja je pa spodbujevalno učenje, po angleško reinforcement learning. Gre pa za malo drugačen način učenja in sicer se tukaj uči model z nagrajevanjem in kaznovanjem. In zdaj, če si predstavljamo enega robota, ki išče izhod iz nekega labirinta, ta robot naredi neko akcijo v labirintu. To pomeni, da ko je v nekem stanju, v nekem prostoru v labirintu, naredi recimo korak naprej ali pa levo ali pa desno ali pa nazaj. In za to neko akcijo potem dobi neko nagrado ali pa kazen. In glede na to, kakšne so te nagrade ali kazni, se po več iteracijah in simulacijah v tem okolju, recimo v tem labirintu, se bo ta robot naučil, kako najti izhod iz labirinta. Torej, če bi se robot zadrževal v enem delu labirinta, ki je daleč od izhoda, bi recimo dobival rahlo negativno kazen. Ko pa bi bil bliže izhodu ali pa bi našel izhod, bi mu pa dali veliko nagrado. In ko bi to ponavljali dosti časa, bi robot potem na koncu že sam znal
v tem okolju poiskati pot iz labirinta. En tak primer v realnem življenju je tudi, da se recimo otroci lahko učijo na tak način. In sicer otroci delajo neke akcije v nekem trenutnem okolju in zato so recimo strani staršev ali nagrajeni ali pa kaznovani. In ko se to vsakodnevno dogaja, se otrok čez čas nauči, kako se mora obnašati, kaj mora v kakšni situaciji delati, da bo čim bolj nagrajen in čim manj kaznovan. In ta isti princip učenja lahko tudi računalniško simuliramo. Več o teh treh načinih bova z Blažem govorila naslednji teden, kjer bova tudi prikazala za vsakega od teh treh načinov, kje smo trenutno, kakšno je trenutno stanje oziroma kakšne so trenutne najmočnejše možnosti umetne inteligence. Tako da to je zaenkrat z moje strani vse in zdaj bomo imeli spet kratek čas za vprašanja. Tako da prosim, da kar napišete v Q&A svoje vprašanja in bomo šli čez. In še nekaj v question and answer, lahko tudi glasujete za vprašanje. Torej, ko nekdo postavi vprašanje, imate gumb za like, tako da lahko, če to vprašanje zanima več ljudi, ga postavite višje. Tako je. Ok, imamo prvo vprašanje. Miha sprašuje, kaj je za robota nagrada in kazen. Ja, to definira programer oziroma tisti, ki sprogramira način učenja modela, mora določiti, kakšna bo nagrada oziroma kakšna bo kazen v nekem primeru. Tukaj lahko tudi ločujemo med pač večjimi kaznimi in večjimi nagradami in manjšimi. Torej, za naš osnovni primer, ko išče izhod iz labirinta, bo recimo zadnji korak, ko bo našel izhod iz labirinta, bo zelo velika nagrada. Ko bo pa recimo se samo približeval izhodu nekje na sredini svoje poti, bo pa nagrada manjša. In zakazan enako, čim dlje je od svojega cilja, večja bo kazen. Na tak način. To je nekaj, kar mora definirati v bistvu programer. Ok, imamo še tukaj neke vprašanje v četu. Predstavili ste linearno regresijo polinom, verjetno z regularizacijo deep network. Katere druge machine learning pristope uporabljate v praksi? Logistična regresija X, GBUS, MPC, BAS, drevesa, Gaussian mixture models, means. Ja, to je zdaj že malo napredno vprašanje, ampak jaz posebno uporabljam v praksi trenutno več ali manj izključno globoke nevronske mreže. Mi smo si pogledali samo najbolj enostavno obliko oziroma arhitekturo nevronske mreže, ampak v zadnjih letih je to področje najbolj raziskovano in teh različnih oblik in načinov učenja nevronskih mrež je ogromno. Tako da jaz se trenutno ukvarjam največ s globokimi nevronskimi mrežami in tudi večina raziskovalcev v strojnem učenju ima največ, daje največ poudarka na to trenutno. Potem je tukaj vprašanje,
kako velike v bajtih so nevronske mreže v računalniškem spominu v praksi? Ja, to je zelo dobro vprašanje. Ponavadi je tako, da en parameter v nevronski mreži zavzame 4 bajte prostora. Lahko da zavzame tudi manj ali pa več. V različnih situacijah si želimo, da bi manj, v kakšnih situacijah da več, ker potem so lahko te številke, torej vrednosti teh parametrov, so lahko bolj natančno ali pa manj natančno predstavljene. Ampak v resnici je 4 bajte neka taka standardna velikost za en parameter. Tako da, če bi recimo imeli 1 milijardo parametrov, bi to pomenilo približno 4 gigabajte spomina. Zdaj, meni je tukaj nekaj kazal, da Blaž bi želel odgovoriti. Blaž, a je to pravilno? Ne, sam pospravil sem vprašanje, mi je tudi dobrojeno. Aha, ok. Ja, tako je. No. 4 bajte na parameter je nekaj taka klasična velikost. Zdaj, mreže, s katerimi jaz delam, so ponavad nekaj milijonov parametrov. Ja. Potem Simon sprašuje, kako so definirani nivoji globoke nevronske mreže. Kako so definirani? Torej, mogoče grem kar nazaj na to sliko. V tem primeru imamo 3 te umestne ali skrite nivoje. Zdaj ne vem točno, kaj mišljam, kako so definirani, ampak vsak nivo, ko ga postavimo, moramo povedati, koliko teh nevronov ima. Torej, v našem primeru ima vsak nivo 4 nevrone. Ponavadi v najbolj osnovnih oblikah je vsak nevron povezan z vsakim nevronom v prejšnjem in naslednjem nivoju. To imenujemo polno povezane mreže. Torej, stvar, ki jo mi moramo definirati, je število nevronov v posameznem nivoju in pa seveda število nivojev. Tle imamo 3 skrite nivoje, lahko jih imamo pa tudi 10, 100, 1000. Ampak jaz bi rekel, da v praksi recimo za reševanje recimo kakšnih problemov iz računalniškega vida je teh nivojev recimo 20 do 200. Ampak tam so tudi malo drugačne te povezave, niso polno povezane, ampak malo na drugačen način delujejo. Jonas potem sprašuje, delovanje modelov globokih nevronskih mrež hitro postane netransparentno, ali si lahko obetamo, da bo področje XAI, to nisem prepričan, kaj mišljajo s to kratico. Po mojem je to explainable artificial intelligence. Explainable AI, ok. Torej, razložljiva umetna inteligenca, kdaj je omogočila transparentnost delovanja vseh sistemov, ki temeljujejo na globokem učenju, ali bodo nekateri sistemi vedno za ljudi nepregledni? To je zelo dobro vprašanje in obstaja velika množica ljudi, raziskovalcev, ki se ukvarjajo s temi vprašanji. To je res, ker so te nevronske mreže danes tako ogromne, imajo to veliko število parametrov, je težko ugotoviti, zakaj delujejo tako, kot delujejo. Jaz mislim, da v prihodnosti bo možna transparentnost delovanja vseh sistemov, je bilo že kar nekaj poskusov nekak približne razlage, zakaj model tako deluje, kot deluje, ampak čist natančno pa to še ne znamo povedati. Jaz mislim, da v prihodnosti bo možno bolj natančno povedati, ne vem pa, če čist točno in sigurno, ampak sigurno bo bolj natančno se dalno povedati, zakaj model deluje tako, kot deluje. Potem Urška sprašuje, ali lahko računalnik, če je že tako pameten, sam dodaja parametre. Sam po sebi računalnik trenutno ne more dodajati parametrov,
Torej, parametri so na začetku definirani in se potem nevronska mreža na tak način uči. Zdaj, če bi mi imeli nek model, ki se je naučil recimo do neke mere, bi potem lahko nek programer ta model shranil in malo spremenil obliko, bolj recimo dodal kakšne nove nivoje in s tem tudi nove parametre, ampak da bi pa računalnik sam dodal parametre v tem smislu, da bi to šlo izpod nadzora, zaenkrat ni. Mislim, da sploh ni no možno. Lahko bi pa mi naučili računalnik, da nekako avtomatsko sam dodaja nevrone, če bi želeli recimo s tem nekako izboljšati točnost. Ampak jaz ne poznam takih primerov, da bi se to na veliko uporabljali. A smem sam jaz nekaj kaj dodati? Ja. Jaz mislim, da v to smer se dela na področju meta učenja, kjer ne iščeš rešitev, ne iščeš samo najboljšega modela z določeno arhitekturo, ampak iščeš tudi najboljšo arhitekturo. Tako da nisem pa strokovnjak za to področje. Ja, to je res. Obstaja tudi eno področje, ki se mu reče Neural Architecture Search, ki se ukvarja s tem, da želi najti najbolj primerno arhitekturo, torej to obliko nevronske mreže, da bo čim bolj delovala za nek določen problem. Tako da tam so sigurno kakšni taki pristopi, da se novi nevroni in parametri dodajajo ali pa oduzemajo med učenjem. Ampak to vse zmeraj ne dela potem sam računalnik, ampak po navodilih programerja, tako da nekako polavtomatsko. Potem je še eno vprašanje, kje učite nevronske mreže, da je časovno učinkovito? Ali bi raje priporočali uporabo kakšne platforme, naprimer Paperspace, Google Colab? Ja, zdaj te večje nevronske mreže so res potratne, tako časovno kot tudi spominsko, tako da jaz osebno uporabljam ali svoj računalnik. Imamo pa na voljo tudi na fakulteti za računalništvo neke dodatne procesorske moči. Imamo na voljo grafične kartice, ker večina teh nevronskih mrež se uči na grafičnih karticah, ki so bolj učinkovite in hitrejše. Zdaj, glede teh platform, Paperspace-a ne poznam. Google Colab je pa zelo dobra zadeva, se mi zdi. Tako da za nekega začetnika se mi zdi Google Colab super izbira. Do Google Colab lahko dostopa, mislim, da vsak ima Google račun. Torej, če imate Gmail, lahko dostopate tudi do Google Colab. In to pomeni, da imate v bistvu na Googlovih strežnikih na voljo eno grafično kartico, kar močno, kar dobro grafično kartico, kjer lahko učite, trenirate te nevronske mreže in jih potem uporabljate. Tako da ja, za začetek sigurno Google Colab dobra rešitev. Glede na to, da učite tudi na lastnih računalnikih, koliko časa potrebujete za učenje vaše povprečne nevronske mreže? Ja, to je zelo zanimivo vprašanje. Je zelo odvisno od problema in arhitekture oziroma oblike te mreže. Jaz vedno, ko delam, začnem na nekem manjšem problemu, tako da so recimo te podatki obvladljivi, in neko manjšo mrežo. Recimo povprečno lahko povem v zadnjem času, recimo delam z nekim prepoznavanjem sentimenta iz besedila, torej recimo, da imam 50,000 zapisov iz Twitterja in potem moram naučiti model, da zazna, a je sentiment, torej občutek pozitiven ali pa je negativen. In recimo, da učenje neke mreže, ki ima recimo 500,000 parametrov, kar je že dosti za tako nalogo, traja nekih minuto. Eno minuto recimo na mojem laptopu, na grafični kartici. To je nek tako.
Zelo je pa odvisno to res od problema, od količine podatkov, je najbolj odvisno pa od velikosti mrež. Potem še vprašanje, kakšni so dobri resursi za začetnika, da se začne izobraževati v umetni inteligenci. Zdaj, siguren dober resurs je v Sloveniji fakulteta za računalništvo in informatiko, ampak če niste na tej fakulteti, potem jaz mislim, da kar Google in pa YouTube. Recimo, najprej, jaz, če bi začenil od začetka, bi si najprej prebral neke osnove. Neke osnove, tista stvar, ki vas zanima. Najboljše se osredotočiti na en enostaven primer. Tako kot smo imeli mi ta enostaven primer, da iz recimo ocene pri enem predmetu napovemo oceno pri drugem, zberte si nek tak enostaven primer, potem napišite to v Google in zraven dopišite machine learning in boste sigurno prišli do kakšne povezave, ki se je nekdo s tem ukvarjal in potem lahko pridete do neke razlage, kako se tega lotiti, mogoče kakšne povezave na YouTube videe, kjer recimo nekdo še to hkrati programira in razlaga, tako da nekako tako mislim, da bi bilo najlažje za začeti. Pa videl sem, da je tle še nekdo že nekaj priporočil, Elements of AI, neko stran, tako da mogoče si tudi to lahko pogledate. Ja. Potem še eno vprašanje, pa bomo rekli, da je to zadnje vprašanje. Kje in kako pridobite podatke, ki jih uporabljate v procesih strojnega učenja? To je zelo ključno vprašanje. Večino, jaz, ki sem bolj v akademskem svetu trenutno, večino podatkov pridobim na internetu, ki so prosto dostopni. Torej, obstaja neke baze podatkov. Naprimer, ena taka znana je UCI Machine Learning. Tam je ogromno enih baz podatkov in lahko tudi sortirate po temah in po načinu po načinu predstavitve podatkov. Tako da to je nek osnovni, za začetek je to dovolj. Imajo pa tudi neke knjižnice v programskih jezikih že predpripravljene neke osnovne podatkovne nabore. Torej, če želite iz slik napovedati, katera števka je na sliki, to je en tak zelo enostaven primer, s katerim velikrat začnemo. Imate to že v nekih programskih jezikih lahek dostop do tega. Najlažje je pa to kar pogooglati, odvisen kakšne vrste podatkov si želite. A ne? Ampak za začetek sigurno neke enostavne, a ne? In ne recimo segmentiranih slik z avtonomnimi vozili. Pol to smo zdaj zaključili z vprašanji. Zdaj bomo pa še bi vas vse povabil, da odgovorite na tri anketna vprašanja. Zdaj bi se vam mogla pojaviti anketa o zadovoljstvu. To je samo neka povratna informacija za naj vzblažem. Tako da mogoče si vzemite pol minute pa odgovorite na ta tri vprašanja. In potem, ko bo minilo recimo pol minute, bomo pogledali rezultate. Jaz mislim, da je zdaj bilo že dovolj časa, da smo odgovorili na ta tri vprašanja, tako da mislim, da lahko zapremo zdaj anketo. Tukaj so rezultati. Me veseli, da ste bili v splošnem zadovoljni z izvedbo predavanja. Primeri so, kot kaže, bili dost razumljivi in enostavni.
Zdaj, nekateri ste se naučili veliko novega, nekateri malo manj, najbrž je odvisno, koliko ste imeli že predznanja iz umetne inteligence. Zdaj, za na koncu bi pa še vas povabil, da lahko v chat napišete, če imate kakšne predloge za naslednjič, torej naslednje predavanje bo čez en teden in če vas kaj specifičnega zanima, kakšna tema, lahko napišete predloge v chat in bomo probali potem to upoštevati v naslednjem predavanju. Tako da to lahko zapišete kar v chat. Zdaj pa jaz mislim, da lahko predam besedo Tadeju še za zaključek. Hvala, Marko. Takole. Najprej bi se rad zahvalil Marko pa Blažu za izvrstno predavanje. Na drugem predavanju, ki bo potem sledilo 14. decembra ob 19. uri, bosta Marko pa Blaž govorila o sodobnih metodah in uspehih umetne inteligence ter izzivih v prihodnosti. Na dogodek se lahko tukaj registrirate na spodnji strani slajda. Tako da še enkrat bi se rad zahvalil predavateljama in pa vsem ostalim, ki so pomagali pri ustvarjanju tega dogodka. Tako da hvala tudi vam udeležencem in upam, da se vidimo čez en teden. Lep večer.